lahko delo bila postavljena. Tukaj vidimo tiste velike stroje, na primer, kjer se plin razpari na stekleno ploščo. In tukaj še enkrat vidimo, kako veliki so ti stroji. Stroje proizvaja v Ameriki, in sicer Applied Materials, ki je edino podjetje v tem trenutku, ki lahko proizvaja te stroje, ker pač imajo ustrezno tehnologijo. In to je podjetje tudi, ki je vedno že proizvajalo ekrane za sodobne televizore. Genesis Energy, družba, ki je nekje do 60% v lasti svoje materinskega podjetja. Investment fund, wie Sie gerade gesehen haben, und das Management, beide zusammen. Kar se tiče tržne kapitalizacije, je ta nekoliko nižja. Imamo 8 milijonov delnic. Običajno nekje za 7 evrov, sedaj pa se je ta vrednost znižala na nekje 5 evrov. Nahajamo se tudi na trgu na Mačarskem in v Nemčiji, in sicer v Frankfurtu. Kmalo pa bomo zastopani tudi v Ameriki, kar bomo videli še kasneje. Dobili smo različne subvencije, tudi to bomo še enkrat kasneje razložili. To je razvoj tečaja Genesis Energy. To je bilo do začetka oktobra in to je bilo še nekaj med 6,50 in 7 evrov, sedaj pa je to nekoliko nižje. Kot že rečeno, bo od oktobra nekje Genesis Energy kotiral tudi na borzah v Ameriki, in sicer OTCQX, kar je borzna platforma, kjer poleg Genesis adira tudi Adidas, Air France, Bosch in tudi druga velika podjetja. Potem tako imamo Bank of New York, ena redkih bank, ki še obstaja, ki še ni bankrotirala in upamo, da bo to seveda tudi tako ostalo. Ampak seveda smo tudi videli, kaj še vse je možno. Poleg tega pa ima Genesis Energy preko Standard Poor's Market Access program, to je v bistvu podjetje, ki nudi vse informacije zavedenih podjetij, to potem da tudi na splet. In vsi, ki želijo investirati, lahko na tam dobijo tudi vse potrebne informacije. Ne samo tisti, ki se pač ukvarjajo s trgovanjem na borzah, temveč tudi vi kot privatne osebe lahko na spletu v vsakem trenutku dobite te informacije. Potem imamo na črtu tudi še tri tovarne, in sicer prva v Španiji. Kot že objavljeno, smo tam tudi nakupili zemljišče, dobili smo dovoljenje za gradnjo in te dni oziroma še letos bo se ta pričelo z gradnjo in potem bomo pričeli tudi z proizvodnjo. V začetku 2010 pa bomo iz tovarne dobili že prve panele. Kot ste to videli že tudi ravno kar na fotografiji, se tam dela z treh izmenah, 40 ton stekla pride zjutraj v tovarno in 40 ton stekla zvečer pride iz tovarne. Torej, ogromno proizvodnje bomo tam imeli in bomo prišli na nekje 98 megavatov letno, ki bodo tam proizvedeni. Ker pa je povpraševanje za te velike panele tako veliko, smo našo proizvodnjo v Španiji v bistvu že prodali. Torej za prve tri leta več nimamo možnosti pridobivati še kakšne nove stranke, ker je ta proizvodnja že prodana. To so še tu čisto splošni podatki, učinkovito 6,5%, potem promet 150 milijonov, delo zaposlenih bo tukaj 120 ljudi, celotna tovarna bo stala nekje 157 milijonov evrov. Od tega pa bo približno 100 milijonov evrov stala samo
oprema, torej stroj. Druga tovarna, ki jo načrtujemo, pa bo na Madžarskem, v Tatabányi, kjer smo kupili zemljišče, 7,5 hektarjev, ki smo jih sedaj kupili trikrat večje kot zemljišče v Španiji. Tako da bomo na Madžarskem se lahko še bolj in še naprej širili. Prej tega nisem omenil, ampak v Španiji smo dobili 20,4 milijonov subvencij. Na Madžarskem dobimo 8 milijonov v gotovini, torej 8 milijonov od države, in pa 29,5 milijonov evrov dobimo kot znižanje davkov, torej davčna olajšava. Tudi tukaj bomo proizvedli 98 megavat pikov na leto in bomo imeli približno enake številke kot v Španiji, torej proizvodnja se bo pričela 3. ali 4. kvartalu 2010, torej 10 mesecev kasneje kot pa v Španiji. Tretja tovarna se načrtuje v Singapurju, to je nekoliko bolj oddaljeno od nas in sicer je v tej državi danih veliko različnih možnosti. V Singapuru ne moreš kupiti zemljišča, ker pač to ni možno, to je treba, zemljišče je treba najeti. Erfpacht, ja, mit Erfpacht wird das da gekauft. In to bo spet 6 mesecev kasneje, še torej začetku leta 2011, tako bomo tudi tam pričeli s prvo proizvodnjo. Tukaj pa vidimo še enkrat, kako smo to načrtovali. Najprej v Španiji, potem na Madžarskem in kot tretje še v Singapurju. Da bi pa to lahko vse realizirali, potrebujemo ekipo. Ekipa, ki to proizvaja, ki gradi tovarne in ve, kako postopati. In sicer imamo tukaj tehnično ekipo, ki smo jo lahko vezali na naše podjetje in sedaj je ta ekipa na tem, da vse načrtuje, da pridobiva vse gradbena dovoljenja, celotno opremo in tako naprej. Torej, naše načrtovanje se nahaja pri njih v dobrih rokah in mi vemo, da oni to delajo tako, da je delo resnično učinkovito in da tudi pri proizvodnji ne bomo imeli nič težav.